Verti Affiliate je skupno za več kot 800 tisoč podjetniki, ki želijo zaslužiti na spletu ter veliko možnostmi za nenehno izobraževanje. Vsak dan to skupnost uporablja prek 10 tisoč ljudi in med njimi sem tudi sam. Skupnost Verti Affiliate temelji na affiliate marketingu, s pomočjo katerega lahko promovirate izdelek, brez da bi sami kreirali izdelek, imeli zalogo izdelkov ali podporo kupcem. Najlepše pri vsem tem pa je, da to lahko počnete kjerkoli na svetu. Kot affiliate promotor lahko preusmerite kupce na spletno stran podjetja, kjer vam plačajo tudi do 75% od prodaje, ki jo ustvarite. Primer uporabe affiliate marketinga je lahko preko največje spletne trgovine na svetu, Amazon. Na Amazonu imajo preko 500 milijonov produktov in provizije do 10% za vsak nakup. Amazon Affiliate program je tudi največji affiliate program na svetu. Za Amazonom lahko začnete služiti tako, da začnete pisati opise oziroma revive izdelkov, kjer primerjate na primer več izdelkov, napišete njihove prednosti in slabosti, specifikacije in potem omenite tudi povezavo, kjer lahko izdelek kupijo. Pri Verti Affiliate programu priporočajo tudi, da začnete uporabljati Google Alerts, kjer vas bo Google opozarjal o novih izdelkih v vaši niši, kar vam lahko koristi, če boste želeli služiti z samimi opisi izdelkov oziroma revivi. Če pogledamo na primer samo različne tipe kitar, jih je na Amazonu več kot milijon. Samo en nakup lahko vodi tudi do 1000 evrov provizije za vas. Te provizije oziroma nakupi se merijo s posebnimi povezavami, tako imenovanimi affiliate linki. Na svetu imamo preko 100 tisoč affiliate programov. In samo lani je industrija affiliate marketinga ustvarila preko 3 milijarde dolarjev prodaje. Veliko zelo plačanih affiliate marketingarjev je članov prav skupnosti Verti Affiliate. Če želite zaslužiti na spletu, priporočam, da se brezplačno registrirate na Verti Affiliate. Povezavo lahko najdete tudi pod tem videoposnetkom. Hvala za vašo pozornost.